Slovenija si zasluži stisk roke, Slovenija si zasluži pogovor, Slovenija si zasluži manj besed, manj obljub, ampak več upanja. In zato smo se odpravili na pot. Če želite vlado, ki podpira podjetnike, ki polaga upe v mlado in pogumno generacijo, potem je v nedeljo glas za socialne demokrate. Vsaj socialni demokrati smo prvaki delavskega razreda. Mi smo branilci slovenskih podjetij. Smo tisti, ki podpiramo napredek, inovativnost, odličnost. Smo tisti, ki se borimo za delovna mesta, za močne in za dosti visoke minimalne plače, visoke pokojnine, učinkovito in vsem enako dostopno javno zdravstvo. Verjamem, da so to ideje, katere verjamemo vsi. In zato vabim volivke in volivce, da se v nedeljo vrnejo k socialnim demokratom zato, ker smo skupaj močnejši. Prijateljice in prijatelji, sedaj je naloga, da mi, naši podporniki, naše družine, sosedje in prijatelji oddajo svoj glas. In da oddajo svoj glas za Slovenijo, ki je uspešna, vendar krati socialna in pravična. Hvala.